Dajmo si torej zdaj pogledati, kaj je tisto, kar hočeš vedeti o samih energijah po nečem takem, kot je modra polna luna. Pa bomo zdaj za voljo torej, te neke razlage bomo uporabili klele pač en bel list papirja, pa bomo, da boste ful razumeli, bomo najprej narisali modro polno luno. Okay? Zdaj pa, da bo tako to zabaven, tole je, okay? Tole je modra polna luna, okay? Ampak da bo res zabaven, ji bom narisala smajlija gor. Aj prav? Ampak to je ona. Ja? Skratka, to je modra polna luna. Zdaj pa pazi to, kaj se zgodi. Tukaj bomo narisali časovno premico in rečemo, da bomo dali to časovno premico, tukaj se bo začela s 5.4.2023, ko je bil veliki pok, ki sta se poravnala, Mars pa Saturn, in je bila to cela hajka. Najbrž ste takrat opazili od aprila, da se energije res stopnjujejo, narava, ljudje in tako dalje. Potem pa bomo šli nekako recimo do 31.12.2023, okay? Samo zato, da boste imeli vizualno predstavo. Zdaj bomo pa ubrali tukajle na sredini nekako, bomo ubrali, torej danes smo 31.8.2024 in modra polna luna. Zdaj pa, tik pred modro polno luno, torej, ko smo imeli mesece, predvsem junij, julij in avgust, torej zadnje 3 mesece, če pogledamo, smo imeli kle pač simpatične ljudi, okay? Pa jih bomo takole narisali. Bom kmalu razložila, da ne boste mislili, kaj zdaj Kristi kle dela, bom kmalu razložila. Smo imeli ljudi, ki so v bistvu v tem poletju v kolektivnem bazenu prispevali mogoče malo do nekega širšega padca zavesti s tem, pa ne načrtno, ampak predvsem s tem, ker je bilo vse tako, kako bi ti rekla, veš, razpuščeno. To niste glih vi, ki meditirate, pa ki poslušate take video vsebine, ker te ljudje pač tega ne delajo, okay? Ampak oni ljudje, ki so več ali manj velikih, so bili razpuščeni, se je to kazalo tako, da niso nič delali na sebi, da niso nič vlagali vase, da je bilo vse tako, mogoče bom kdaj rastel, pa bom kasneje rastel, pa tako naprej. A veš, vse je bilo neko bežanje, pa je bilo itak ful dobro, ker je bilo poletje, pa smo lahko, kao bežali v dopust, ampak kup je bilo tega nekega nesoočanja in nobene lastne odgovornosti, da je treba v letu sedmice, ki je izjemno pomembna, veliko delati. Leto 7, ki zahteva notranje delo. In zdaj imamo tukaj mi kup enih razpuščenih ljudi, ki je bilo veliko, torej, nič se s tem ne bomo ukvarjali, ful negative ali pa negativnih misli, in potem se nam v bistvu to skupno manifestacijsko polje, se nam kar dosti pač z nekimi minusi nabere, Te ljudje seveda ne delajo tega za nalašč pa tako naprej, ampak rezultat energijski je pač nekako podoben, ampak nič hudega, veš, kako že rečejo v stari Jugoslaviji, bilo pa prošlo. Tako da, tudi če se je to zgodilo, nič hudega, modra polna luna je pa tista, ki od tega trenutka dalje, tudi če se je to tukajle zgodilo, ponuja, predstavljaj si en velik reset. In ona tukaj dol, zdaj bomo pa vse skupaj povezali, vrže vrv. In zdaj si predstavljaj, da ona tukaj vrgla vrv in da imaš zdaj tukaj ti vrv. Si lahko predstavljamo, za voljo te razlage si predstavljaš vrv. Modra polna luna je v bistvu noro dobra, da ti tudi, če si se spotikal pa padel, ka otrok, ki se uči hoditi, ona tebi vrže vrv, zato tudi tem ljudem, in ti reče, zdaj imaš možnost, jaz bom vse skupaj na veliko resetirala in se lahko nečesa primeš in te lahko potegnem naprej. To je modra polna luna in ne hecam se, današnji dan je do 31.12. Vse, resno vam povem, In zdaj ona vrže vrv, ok? Torej,
vrv imamo. In zdaj je zelo pomembno, da ti veš, da ima ona sposobnost, moč, ki jo ima, se to je bilo znanstveno izmerjeno, glede na to, da smo mi še vse naravna bitja, ima ona moč, da celično in energijsko poseže vse, v naravo, v naša telesa, v našo zavest, v manifestacijo, vse lahko naredi, vse lahko naredim. Jaz sem samo tiska nekdo pač od 31. 8. dalje ne bo prijel te vrvi, to moraš biti nor, da tega ne narediš, a ne? Ampak res to, zdaj ona bo kar nekaj časa močna, ona je res taka energijska bombica, ne? Ampak ona ponuja, a veš, kaj reče, ok, lej, do zdaj je bilo to pa to pa to, pozab, v redu je, nisi delal na sebi, nisi meditiral, nisi uporabil energij, zabluzil si, nič hudega, tukaj imaš vrv in lahko se povlečeš ven, ne? Zdaj pa predstavljaj si, kaj vrv energijsko pomeni. Tako je bilo nama predstavljeno z Mihelom, ko smo imela komunikacijo z eteričnimi biti. Vrv, predstavljaj si vrv, a ne? A veš, ko imaš otroke, ki so v vrtcu, a ne? Dokler se vsi otroci, ki grejo ven na sprehod, držijo vrvi, je vse v redu, a ne? Če pa eden se spusti, pa zabluzi nekje, pa ni več v redu. Dokler je barka na neki vrvi privezana, v varnem pristanu je vse ok, tudi če pride neurje. Če se pa odveže, kaj se zgodi? Razumeš prispodobo? Jo odnese. In meni so v bistvu eterična bitja povedala to, da je v bistvu modra polna luna in vsa bitja, čisto vsa bitja, ki delajo z njo. To je čisti portal za angele, za čarodeje, za zdravilne tehnike, za kar češ, a ne, je portal. In ta portal, razumeš, zdaj se 31.8. odpira in zdaj nam je jasno dano bilo vedeti, tlele imaš ti zdaj vrv. Ok? Torej, vrv ti je bila vržena. Zdaj pa, tvoja naloga pa je, da se te vrvi primeš in da delaš kaj. A ne? Vse sem dobro narisala v bistvu, a veš? Da vlečeš in vlečeš in vlečeš in vlečeš. In da veš, da pač rabiš neko vrv, ker tudi recimo potapljači, oni, ko grejo na dah, pač se morajo držati neke vrvi, če ne, se lahko dezorientirajo, se jih lahko odnese, Bog ne daj se utopijo, pa tudi, se vemo, podmornice so na isti način končale, ne v preveč dobrem stanju, ko so šle enkrat stran od vrvi, ne. In v bistvu vsa ta eterična bitja so meni povedala, da so oni ta vrv. In da je polna luna tista, ki je vsem nam zdaj to vrv vrgla. Eni ste že prej bili na tej vrvi, se je že dolg časa držite, eni ste mogoče začutili, da vas je malo odnesel stran od vrvi, nič hudega, nimate se kaj kriviti, pa tepst, razumeš, ampak je čas, da se priklopite nazaj na vrv. In ta vrv je pač neka vrv, ki tebi predstavlja varnost, ok? Za nekoga so varnost angeli, za nekoga so varnost čarodeji, za nekoga je varnost meditacija, karkoli že je, ampak da najdeš pač neko svojo vrv. Ampak za voljo te razlage, ker mi smo zdaj na meditaciji in se ukvarjamo z meditacijo in s temi energijami, bomo rekli, da je pri nas duhovnost tista, ki pri nas sproža te reakcije, zaradi katerih se počutimo varne in tako naprej. Ampak tako sem ti hotela nekaj simpatično narisati, a ne, zato da si lahko predstavljaš. Zdaj pa kaj ta vrv je, a ne? Ta vrv, jaz verjamem, da se ti bo definitivno v tem obdobju odkrivala, ampak zelo pomembno je, da se te vrvi držimo. Ne moreš reči, aha, zdaj jo bom pa malo spustil, to je ful pomembno sporočilo bilo, veš, za ta 31.8. Zelo, zelo pomembno je, da ne rečeš, aha, zdaj bom pa malo spustil vrv, pa, a veš, sploh do 31.12. Zdaj pa malo to ne bom delal, ker to ne bo šlo. Zaradi tega, ker definitivno energijski viharji prihajajo, ogromno ljudi se teh vrvi ne bo prijel. Leto sedmice vedno, ko smo gledali v zgodovini, recimo dogodki, ki so se dogajali, je vedno pa to ni nobeno strašenje, ne zdaj v paniko, veš, Bog ne daj, ampak v zadnjih 3 mesecih so se največje transformacije naredile. Ampak hkrati, ko imaš pa ti nekoga, ki ti je vrgel vrv,
ki te lahko pa potegne ven iz nečesa, moraš pa vedeti, da kljub temu, da je to intenzivno, 31.8. oziroma modra polna luna, tudi ful veliki štart, ki te dobesedno lahko preprogramira, zresetira v nove začetke. A veš, kaj mislim? In to je taka manifestacijska priložnost danes. Jaz mislim, da bi mi danes mogli otroške, brezalkoholne šampance odpirati pa praznovati, kakor je nov let. Ok, bomo 31.12. bomo še enkrat, ampak a veš, kaj je? Tako da, jaz sem zdaj pač pripravila in ravno danes so šli glejte, kaj imam v rokah, to sem pripravila za vas. Skratka, nismo jih še pričakovali, zgodil se je pred modro polno luno. Skratka, moje karte so tukaj, jaz se počutim kot majhen otrok. Tole boš, da dam kar QR kodo gor, da ne bo kakšnega stresa pa panike, a ne, kaj lahko dobim te karte, a ne. Karte so prišle in jih bomo uporabili za interpretacijo v meditaciji. To je tako noro, to je tako živo, lej, koliko se to šajna, koliko je to prav, dobro, ok, mislim, da luči vse en dosti lahko pokaže, pa boj, to je tako noro. In recimo, ker sem jih dobila v roke in zakaj bomo zdaj to uporabili, je zaradi tega, ker se meni zdijo te karte vrv. In zdaj vsi oni, ki tole gledate, sem hotela povedati, da jaz takoj, ko sem jih dobila v roke, pa če jih slučajno še kdo dobil, naj napiše v komentar, a ne, to je res vrv, to ni sam tisk, kar gor piše, to je tako živo, jaz sem toliko rada te karte, to je toliko močno, to je noro in to je tisto, veš, kar se rab, da imaš vedno angele na dohvatu ruke, da vedno lahko pogledaš odgovore pa tako naprej. Hotela sem samo vam povedati, ker ste na tej meditaciji pa spremljate, pa zdaj tole, ker se pogovarjamo, te angelske karte so bile že razprodane, slučajno smo potem dobili še nek ponatis manjši, ne ta večjega, ampak manjši ponatis, smo se uspeli zmeniti, pa so nam ga poslali, mislim, da 100 kart, tako da jih imam na voljo, kljub temu, da une prve runde že zmanjkali. Tukaj imate QR kodo, pa si jo poglejte, pa si naročite te karte, ker jaz mislim, ker potem se pa bojo dlje časa čakale, ker ta večji ponatis pa ne more tako hitro priti do mene, a ne? In jaz mislim, da ne bi bilo kul recimo cel september biti brez njih, mislim, če imaš le možnost, bi bilo dobro, da jih imaš zdaj, tako da rajš povem, ven, ko nas spremljate, zagotovite si te karte, ok, zagotovite si jih, ker so, mislim, res so izjemne, ne? In danes v meditaciji bomo od njih dobili sporočilo, ampak to bomo bolj na koncu naredili. Drugače pa te vrvi, no, dobro, eni mogoče pač niso glih za angelske karte, pa mogoče jim to ne pomeni velika, veš, ampak recimo oblike vrvi, da boste še vedeli, kaj imate na voljo, so vedno meditacije. To pomeni, ko se boste danes, rada bi se nekaj povedala, mogoče so eni imeli neko tako idejo v glavi, a ne? Ko enkrat vrv pride, torej in ko pride modra polna luna in ko naredi velik reset, ljudje pač rečejo, ok, bom jaz v bistvu samo zdaj, sam danes bom meditiral, bom meditirala, a veš, kaj mislim, samo danes. Ne, to ne gre tako, torej ti si lahko to predstavljaš kot vžigalco, ampak potem je pa treba s tem nadaljevati, a veš, kaj mislim. To je zelo pomembno. Tako da ful je pomembno, da kad ti ona energijo vrže, da ti znaš potem naprej vleči. To so pa tukaj duhovni tečaji, so meditacije in zdaj v zadnjem 3 mesečju vam res svetujem, se mora zgoditi to v intenzivi, ok? Mi smo recimo zdaj res vam vrgali vrv. Mislim, da vam še nikoli nismo vrgali toliko ene vrvi, kakor smo jo vrgali zdaj. To pomeni, da bo letos res prvič, da ko boš ti se prijavil na nek tečaj, boš dobil tečaj za naslednje leto, mislim, že dobil ga bo že zdaj, ko končaš tečaj, ampak recimo za pripravo na naslednje leto v vrednosti 888 € šola bogatstva in obilja,
popolnoma brezplačno. To jaz ne bom več ponovila. To je samo zdaj, to noben, da me ne bo drug let spraševal, to se enostavno ne bo zgodil, se ne bo ponovil, a veš, kaj mislim? Zato uporabite to priložnost. Zakaj sem se odločila, da to podarim, ko greš pač na tečaj? Zaradi tega, ker je drugo leto pa leto osmice. A veš, osemka je pa obilje, pa bogatstvo, ampak samo, če imaš ti ta pravo frekvenco. Ti se moraš z energijo bogatstva, pa obilja, vem, vsi si ga želijo, se v bistvu moraš absolutno poravnati. A veš, kaj mislim? In to je izjemnega pomena, ne? Tako da bom mogoče še kakšno dala QR kodico pa na koncu za te tečaje, sem to, da veste. In mi smo najdeli nekaj ljudi, ki tukaj res definitivno ful vejo, da imamo pomembna sporočila za dati, zato še nekaj opozorim. 14. septembra bomo imeli brezplačne vpoglede iz teh kart. V živo bom kanalizirala, v živo bom odpirala te karte in dobesedno bo tja, ne hecam se, povabljenih pol Slovenije, okej? In verjetno bo 1/3 Slovenije bo tam, tako da prijavite se na 14.9., ker še vsem te sistemi te do določene številke spustijo, potem pa ne moreš iti več česa, ne? Prijavite se na to in od takrat naprej bojo vsi tečaji zagotovo polni in zagotovo razprodani. Tako da mogoče v tem trenutku rajš našim sledilcem takole dam prednost, a ne, pa zato, da se prijavite, pa zato, da to uporabite, kaj in reče, pa se tečaj oktobra, ne tega čakati, res ne, zaradi 14.9. Prijav se in na 14.9. itak je brezplačno, ful velika darila. Skratka, to je tisto, kar ste dobili in to je tisto, kar prinaša ta modra polna luna, okej? Torej, zate imam zdaj en reading iz teh kart, katere zdaj tukaj vidiš na zaslonu in katere torej za naše svetlobne člane lahko ekskluzivno, takole bolj zaprtega tipa še zaenkrat dobiš. Ampak zdaj bi rada, da si ti predstavljaš. Predstavljaj si, in to gre tako prvi šus, takoj, prvi občutek, da imaš 3 ure. Prva ura je peščena in nosi številko 1. Ta druga ura je žepna, taka ful starinska in na njej je številka 2. In ta tretja ura je stenska, taka pravlična, izrezlana s kukavico in na njej je številka 3. In zdaj bi rada, da intuitivno tako izbereš, katera je tvoja ura. Katero uro želiš izbrati? 1, 2 ali 3? In zdaj je tukaj to tvoj reading, katerega ti zdaj v živo naredim, tlele pred kamero. Torej, če si izbrala, a ne, številka 1 uro, a ne, to pomeni, to je bila ona peščena. Kaj je tvoja vrv do konca leta, zato da bo to leto uspešno? Kaj je tisto, da ti res lahko manifestiraš, da se ti želje izpolnjuje, kaj je pravi način zate? Okej? Dobro. Kako dober. Jaz sem tako rada te karte. Evo. Magdalena, že vidim. Magdalena. To je karta resnice in tudi gor piše, čas je, da postaneš opazovalec, opazovalka in tako dovoliš, da ti razkrijem pomembne stvari. Okay? Tudi gor, to je ta karta, ki razkriva kakršnekoli iluzije. Okay? Za tebe je, ampak vse, kar je skrito, je tudi potem jasnovidnost pa kanaliziranje. To pomeni, da je za tebe, Magdalena, ful močna nadangel, okay? Upam, da se vidi, se težko tole kamera ujame vse. Za tebe je zelo pomembno, da znaš videti onkraj fizičnih oči, ker lej, če pogledaš, ne, ona ima tukaj, ima v bistvu gor tako kot krono z enim takim znakom, ki kaže na tretje oko. Za tebe je zelo pomembno, da se ne haklaš do konca leta na stvari, ki so na prvi pogled videti, super, ali pa grozne, ampak da znaš videti onkraj tega.
Zato pa rabiš imeti, ker dostikrat pač ni vse zlato, kar se sveti, zato pa rabiš imeti zelo izbrušeno intuicijo, jasnovidno, zato da vidiš res tisto, kar je in ne tisto, kar si želiš, da je. Okay? Prej sem vam omenila, to pomeni, da 14.9., ko bomo imeli ta posnetek, prihaja brezplačna predstavitev. Gledam še QR kodo za te brezplačne vpoglede. In da bo tam pol Slovenije, a ne, kako smo rekli, 1/3, pol Slovenije bo povabljena, 1/3 Slovenije bo pa tam, ker nam bojo še nekateri ljudje tukaj pomagali, ker je ta dogodek tukaj pomemben. In torej smo rekli, po tem datumu bojo vsi tečaji zagotovo razprodani, a ne, tako da tukaj dam še QR kodo zaradi tega za tečaje jeseni. Ko vi, ki ste dobili to karto, hočete definitivno pogledati v take stvari. Napredna akademija kanaliziranja, če ste imeli že prej izkušnje. Tečaj jasnovidnosti, akademija kanaliziranja, za vas bi bilo, recimo, bi bilo prave te stvari. Zelo si izbrusati, Leo, kjera lepotica, le kaj ima tukaj, čak bom dala prst, le kaj ima tukaj na glavi, res tako krono. To je za vas pomembno. In res potem zaupati sebi, ne pa tiskati, a veš, daj kakšni pač neko predstavo dajo o nečem, pa v bistvu to ni to, ne. A veš, kaj mislim? Ok, potem imamo one, ki ste zdaj zbrali, dvojko, torej uno starinsko žepno uro. Kaj bo pa vaša vrv? Ok, kaj bo pa vaša vrv? Vaša vrv pa bo, tadan, same punce danes iz seta skada, Mikaela, notranja moč za upanje močnega delovanja. Ti si zmagoviti ključ zlate palače, a te palače ti ni treba graditi sama. Pokliči me na pomoč in posodila ti bom zlato moč. Aha, je treba delati. Nisem skrivan. Ampak na njo se pa tudi ne dovolim spraviti. To so pa moje karte, zdaj to pa ne dovolim. Tole pa Mikaela, a ne, Mikaela je, če bi mogli reči duša dvojčica nad angelom Mihaelom, bi bila to ona, ok? Ja, to je ona, Mikaela pač, nekak njegov drugi aspekt, a ne? Zelo velika manifestatorka je ona kot nadangel, ampak gor piše beseda delovanje. Mi je kar skočila klele ven iz kart ven. Ti moraš ful paziti, da vse, kar ti imaš kar dosti duhovno prebujene energije, pa močno energijo, ampak jo moraš pa dati tudi v manifestacijo. Ti jo moraš dati v manifestacijo in tem, kar po domače povedala, treba se organizirati in treba je delati. Treba si je postaviti, kaj boš delala na sebi, kaj boš delala fizično, kaj boš delala v karieri, kaj se bo delalo in kako se bo delovalo. To je ful pomembno. Imaš ful, glede na to, da je to čist taka, vidiš, zlata karta, ful ima teh zlatih barv gor, imaš ful odprto manifestacijo, ampak je tudi karta številka 5. 5 je številka mednarodnosti, je številka sodelovanja, je številka sveta. Imaš tudi ful velik potencial za uspeh v tujini, ki ste imeli v bistvu tole karto, imate tudi to možnost, ampak bo treba res delati. Kar za vas je mogoče tukaj redna meditacija, najbolj ključna, ok, tako da jaz bi vam predlagala, da res fizično delovanje vam je ful na prvem mestu. Kar boste pa zbirali od duhovne prakse, naj bo pa nekaj, čemur se res zavežete. Mogoče kakšni te maratonski tečaji. Pri Mihaelu imaš to, ne vem, akaški terapeut je ta, a pa kakšen coaching, recimo za te karte, mogoče vem, da ima 5.11, ok, to je še nekaj časa tudi, ampak vsem pač povem, ima licenčno coaching šolo, kaj tazga, veš, te principi, ki zelo zemeljsko spravijo manifestacijo na nek nivo, to je tisto, kar bi ti jaz definitivno svetovala. In potem smo imeli še uro, imamo uro z kukavico, kaj pa to? Obsedena z novimi kartami, ne morate me jih zmeriti, kot 2 dni jih imam v rokah. A ne? Kaj pa bojo ure s kukavico? O, Leo.
In še ta tretja, a ne, tudi ta tretja bo punca, niti en fant se ni danes, mislim fant, en angel, vse tri so bile ženske energije. Lej ti njo pa škotko lepa. Sofija, sem angel srečne družine in to je karta družine, prijateljstvo, partnerstvo in tako naprej. Vi, dragi moji, pa rabite delati na odnosih, ker ona, Sofija, je bila prvi nadangel ljubezni in odnosov na tem našem lepem zlatem planetu. Vi, vašo manifestacijo pa zaznamujejo odnosi. Če ste v tem, in zdaj, če je bilo vse ok, predlagam, da se temu ful posvetite, pa da v bistvu preživljate z ljudmi, ki vas podpirajo, absolutno ne preživljate časa z ljudmi, ki vas ne podpirajo, to za vas bi bilo živa katastrofa, res. A ne? Če ste imeli pa v tem obdobju naporno z odnosi, to pomeni, odnosi so vas črpali, odnosi so vas spravljali v obup, odnosi so vas utrujali, ok, je to zato, ker vam hočejo odnosi nekaj povedati. Čas je za čiščenje vzorcev, katere najbolj sprožijo pri vseh ljudeh drugi ljudje. To imaš pa pri meni, če hočeš malo bolj čistilno varianto, tečaj razreševanja podzavestnih vzorcev. Če hočeš malo bolj humane, imaš pa v bistvu potem dušna transcendenca, zato da sebe najdeš in odnos do sebe, pa svojo dušo, ali pa mogoče tečaj meditacije za umiritev tega, krati pa imamo tudi nekaj vzorcev not. Ko zdaj pa, tukaj sem ti dala QR kode za tečaje, pa si to poglej. Še enkrat bom opozorila, to ni marketinška fora, to je živa resnica. Po 14.9. bojo vsi tečaji polni. Polni bojo zaradi tega, ker nismo še nikoli dali tako darilo ven, vredno 888 €, torej za leto osmice, ful pomembna šola bogatstva in obilja, ki je tvoja doživljenjska. To je tako, veš, koliko je to, tam noter je, ne vem, preko 50 video učenj, pa skoraj 40 meditacij, pa preko 100 strani skripte. In jaz zdaj to talam. Za vse une, ki so pripravljeni seveda delati, ker bojo pač nek drug tečaj naredili in potem dobijo enega takole gratis. To je, kako že reče uno, 1+1. Okay? Skratka, zdaj vemo, unika vas, jaz mislim sicer za te karte tako, jaz mislim, da te karte sicer, iskreno povedano, kakor so bile ustvarjene, o moj bog, so bile zahtevne. Kot prvo smo mislili 3 mesece prej, da jih bomo izdali, ker so toliko bile zahtevne, kdo jih bo delal, kako se jih bo delal, kakšen bo pravi material, kdo bo to tiskal, in so bile res birčne, ker so ful diktirale energijo, to je pa še knjižica zraven, ne? In jaz mislim, da pri teh kartah je tako, da one tebe zberejo, tako da ne rabite jih nič na silo zbirati. Jaz mislim, da če so to one zbrale, itak že veš in ni to tako, da zdaj razmišljaš, a ne razmišljaš. Če pač razmišljaš, potem mogoče zdaj, ne vem, v tem trenutku nekaj drugega doživljaš, medtem ko unika hočejo nadangeli zdaj k vam domov, hočejo to energijo pripeljati, so vas poklicale, basta, konc, kle imate QR kodo, a ne. Torej, 14.9. imamo brezplačen dogodek, to je tale QR kod, da se boste imeli posnetek in za tečaje nočemo pozabiti, vse dobre stvari so 3. Imate tukaj, preden mi to celo Slovenijo obvestimo, o teh 3 močnih energijah imate definitivno vi zdaj prednost pred tem.